Dobrodošli v tem ekskluzivnem videu ekipe Pronet, ki vam bo odprl pot do boljšega življenja. Zelo smo veseli, da ste uspeli priti tako daleč, saj to pomeni, da vas je nekdo, ki ga skrbi za vas, usmeril k tej zelo močni informaciji, ki vam lahko pomaga obrniti vaše življenje na bolje. In to zelo preprostim sistemom. Vsakdo, ki je uspešen, ima sistem in tudi mi imamo svojega. Ste že utrujeni od tega, da se samo prebijete iz mesec v mesec? Ste ujetnik svoje službe in nimate boljše alternative? Ali menite, da ste vredni več? Želite biti bolj zdravi in se počutiti bolje? Želite svoji družini zagotoviti več? Si privoščiti počitnice bolj pogosto? Ali pa si želite samo boljši avto? Vaše sanje lahko postanejo resničnost. Vprašanje je le, ali premorete pogum, da bi naredili spremembe v vašem življenju, da bodo vaše sanje postale resničnost. Sledite torej našim naslednjim korakom, s katerimi boste lahko dosegli svoje sanje.